Ja, ko razmišljamo o prehrani, razmišljamo večplastno. In sicer prvo, kar mene zanima kot kmetica, je na kakšen način uporabiti to našo pokrajino, te naše ravnine, te naše hribe, obvodni predel, skratka, kako umestiti vso to kmetijsko pridelavo. Potem kasneje razmišljamo o količinah, ki jo lahko z vidom intenzivnosti na nek način izboljšamo ali pa z ekološkimi prijemi na nek način zmanjšamo, ampak v kvalitetnem smislu. Ja, to pa je tisto, o čemer sem razmišljal v zadnjem času. No in ko sem o tem razmišljal, sem se podal v hribe, podal sem se tja, kjer znajo skupaj stopiti. Izdelujejo sir in ta sir je dal misliti tudi Grmu, Centru biotehnike in turizma. In tam smo razmišljali o tem, kako na kakšen način pridelati kvalitetno mleko. Razmišljali smo o tem, na kakšen način ob tem mleku združiti vse skupaj v smislu zadružništva in potem v nadaljevanju. Ja, v nadaljevanju smo odšli tudi mi z našimi kravami na pašo v planine. Že takrat, tistih davnih let je pisalo, da naj ne bo nobeden živinorejec, ki ne bi poskusil pridelovati mleka v hribih. Torej, poglejmo. Ja, planinsko pašništvo je tisti način živinoreje, ki pove, kako v najbolj, lahko rečemo, težkih razmerah pridelujemo, bodi si meso, bodi si mleko. In kaj je bolj v Sloveniji poznano, kot je planšarstvo? In prav o tem planšarstvu moramo razmišljati kot o nečem, kar je velika kvalitetna nadgradnja pridelave samega mleka. Sej praktično po vsem svetu takšno mleko in pa izdelki iz tega mleka imajo veliko večjo kakovost. In prav zaradi tega smo se odločili in sodelovali z enim od naših nekdanjih dijakov Grmske kmetijske šole, ki dela v Bohinju, da bomo sodelovali tudi v pašnem sistemu Bohinjskega kota. Ja, prav ste slišali, tam so planšarije, tam je veliko tistih, ki se ukvarjajo s to pašo, ki pašajo na takšnih planinah, no in na vsebini malo kasneje, sedaj pa takole, vsako leto 5, 6, 7 krav naših dolenskih, bodi si sivorjavih ali črnobelih, odide na pašo v hribe, z njimi, s temi kravami na to pašo, pa odidejo tudi študentje. Mi smo se podali na Vogel in na Voglu je bilo lepo. Sej veste, že sam izlet ali obisk te planine je bil nekaj posebnega. Vogel je pač naša slovenska turistična destinacija, če tako rečem, Bohinjski kot je prelep z svojim jezerom in skratka, kar nekaj je tistega. Ampak najprej bomo poprašali našega dijaka, kako to, na kakšen način si se ti našel v tem Bohinjskem kotu. Začetka sem se zvesela, pa poslužno iz dožnosti, ker sem kmetijski svetovalec v tem področju in tle imamo gore. Kako je nekje druge nive, vinograde, mi imamo pa gore in mleko in krave. Ja, in prav lepota Bohinjskega kota ali pa v lanskem letu se smo vam tudi pokazali, ko smo bili na Pokljuki, to je nekaj, kar v svojih nedrih zagotovo pomeni dobro mleko in dober sir, pa še tradicija je tu in no, povej mi, poglej, kako, na kakšen način vi vidite ta svoj Bohinjski kot in pridelavo mleka? Bohinj je bil vedno povezan s planinami. Ravnina je bila namenjena včasih za pridelavo hrane, planinski pašniki senožeta so bili pa namenjene živinoreji. In ta tradicija je dolga, približno 200 let stara tradicija. Vmes so bili dobri časi, slabši, zdaj ponovno smo na vzponu. Ja, če ne drugo, slišal sem, da so za bohinjski ementaler prišli spraševati tudi Švicari, da so bili nad njim navdušeni, da je imel poseben okus, posebno sladkobo. In vendar, ko jaz dolinc gledam Bohinj in razmišljam o pridelavi, ko vidim pri nas krasno travo tam v bohinjskem delu, pa vse tiste rožice in skopo, veliko
velik prirast trave, bi lahko rekel, se vedno znova sprašujem, kako, na kakšen način se vse skupaj splača. Ali se splača? Z povezave s turizmom, da prodamo sir tukaj, da prodamo vse izdelke, da jim ponudimo še kakšno hrano, ki je narejena iz teh izdelkov, ki jih tukaj predelamo, se v končni fazi splača. Ja, če odmislim mleko in predelano v sir, pa razmišljamo o potrebi po planinarjenju, lahko rečemo, da je to v zadnjem času, v zadnjih letih postalo veliko turistično popraševanje po vseh teh dogodkih, po vseh teh poteh, ki jim lahko rečemo te planinske poti. In zraven pravijo, da so v zadnjem času dodali na nek način tudi kravo na paši in njeno mleko so predelali v sir in tu znotraj se potem seveda že pojavijo tisti ljudje, ki sprašujejo najbrž da po takšnih lepotah, po takšnih načinih preživljanja, bomo rekli pa pridelovanja mleka, če že hočete, v planinskih krajih. Ja, vedno več je takih, ki pridejo vprašati, se zanimajo, a lahko pridemo pogledati, kako se izdeluje sir. Z veseljem jim pokažemo, če ima kdo željo, lahko pride tudi na tečaj. Pokažemo kompletno izdelavo sira in skute in še pa povemo na konc, kako se take zadeve postrežejo, da so lepo na pogled in okusne. Ja, ko sem se zazrl v planino Vogel in ko sem se spomnil na užitke zimske v smučanju, sem si nekako mislil, uboge naše krave, ki so prišle sem na pašo v ta kamniti del, v to revno travico. Ko doma pravzaprav živinorejce povprašam in pravijo, da je pravzaprav to nekaj, kar je veliko bolj športnega kot pa tisto pridelovanje mleka v kmečkem smislu. Takrat razmišljam o tem, da je pravzaprav vsa lepota v tem čistem zraku, da je plemenska vrednost tista, ki jo dobimo s kravami nazaj in dolgoživost ali če že hočete. Veliko bolj so zdrave potem takšne živali, ki so poleti na paši, da je seveda tu tudi samo na videz mogoče ta kraj skop, saj se pravzaprav po teh planinah krave pasijo in Vogel. No, Vogel pravijo, da je ena od boljših planin. No, koliko in katere pa imate vi v tej obdelavi? Najbrž da več. Mi imamo v Bohinju 23 planin živih. Ne? Na 10 planinah se pa proizvaja sir. Se pravi, sirjo na 10 planinah, Majorju je pa v bistvu kol 15. Je to sir samo sezonskega značaja ali pa ga je možno preko vsega leta dobiti? Tak planinski sir je sezonskega značaja. Dobi se ga lahko po letnih mesecih in pa tam jesenske mesece, tudi oktobra še. Ne? Zdaj se bomo začeli tudi, da ga bomo starali, da bomo lahko prodajali na kakšnem novoletnem sejmu, da bo star tudi približno 6 mesecev. Ja, če meni z mirom ne verjamete, pa boste tokrat morali, saj posnetki ne lažejo in struktura same travne ruše pravzaprav kar sama po sebi pove, da tisto, kar se pridela, je tisto najboljše. Najboljše je zagotovo mleko, potem pa tisto, kar ostane, je lahko skuta, sir. Skratka, kar veliko je tistega vse, kar se lahko pridela. Ne bi pa verjel in nikoli nisem razmišljal o tem, da se tak sir ne da prodati. Tak sir ima vedno kupca, ampak vendarno pravite, da ste pripravili tudi nekaj posebnega. Moram povedati, da ima sir z Vogla in sir z planine Zajavornik, ima ta pridobljeno blagovno znamko Bohinjsko. To je naša znamka, se je kar prijela in so v bistvu
se ta znamka na te sire, ki pride kupec skupiti, dobi vrečko, gor znamko bohinjsko in nalepko. In da ve, da je to kupil v Bohinju, da ni to samo nekdo, ki ni mogel nekaj prodati, pa je napisal gor bohinjsko. Ne. To je dejansko iz Bohinja. Ja, ker smo v teh dnevih govorili tudi o zgodovini, bi rad dodal, da smo vedno iskali znotraj izobraževanja in izobraževalnega procesa tisto najboljše. In res sem rekel že prej in najbrž mi malo kdo verjame, da so naše krave skoraj da vsako leto takole na paši, da smo jih recimo že tudi posodili kakšnim kuharjem, ki so radi pridelajo in mogoče danes gledajo te posnetke, ki so potrebovali sir iz teh krajev. Skratka, naše krave, naši učenci, dijaki, študentje so v poletnih časih, poletnih mesecih skupaj na paši, bodi si na Konjšici ali pa tako kot letos na Voglu. No in ravnatelj oziroma direktor Grma Centra biotehnike in turizma, povejte vi. No, Grm Novo mesto, Center biotehnike in turizma je dejansko že kar nekaj let na paši, v planinah, naj bo to na Pokljuki ali tukaj na Voglu. Predvsem zaradi tega, ker imamo enega naših bivših dijakov, to je Dušan Jovič, ki je glavni svetovalec, pospeševalec v Bohinju za sirarstvo, za to rejo krav na planinah. In seveda, če kaj, tudi zaradi njega je ta tehnologija v planinah zelo zanimiva. Tudi naši študentje, dijaki gredo se učiti, kako se siri, kako se pase, kako se na nek način tudi se stavlja naše kmetijstvo skupaj s turizmom tukaj v teh lepih Alpah, tukaj na Voglu ali pa na Pokljuki in še tudi druge. Ja, tako na Voglu krave naši dijaki in pravzaprav nova ali pa stara turistična ponudba. Pa lahko bi rekel, da je v smislu pridelave tega mleka, v smislu nadgradnje tistega, čemor rečemo prehranska varnost, postorjenega marsikaj. In da lahko takrat, ko razmišljamo o tem, koliko mleka bomo potrebovali, razmišljamo večplastno. Ali ga potrebujemo večje količine, ali ga potrebujemo tistega najbolj kvalitetnega. In tu gre predvsem za vprašanje, kako na kakšen način lahko kmet pride do cvenka. In planšarji udejanjajo svojo pridelavo mleka v poletnih časih, bodi si na tak način kot pri nas na tem Voglu, ko pridelajo mleko, to mleko pridelajo sir in ga še zjutraj bi lahko rekli, še skoraj da neohlajenega ponudijo tem turističnim popotnikom, ki so prišli uživati v to gorsko naravo. No, spet oni drugi pa razmišljajo o tem, da takšno mleko predelajo bodi si v sir, ki ga potem starajo, ali pa čokolade, saj to veste, tako je tam v tisti Švici. In to je eden od načinov, ko bomo morali razmišljati, recimo tako, kot smo že razmišljali v naših oddajah o senenem mleku, ki ima večjo kvaliteto, je pa pridelano nekaj manj tega mleka na enoto, se pravi na žival, in takrat bo treba poseči malo globije v žep in seveda, odločiti se bomo morali. Ali želimo več, ali želimo boljše, skratka, gospodarjenje znotraj tega kmetijskega prostora se začenja tu na Voglu, tu v Bohinjskem kotu pa je poznano to vse skupaj že dolgo vrsto let. Mi pa bomo odšli naprej. No in sedaj, ja, poprašal sem direktorico sirarne tam na Tolminskem, kako na kakšen način ona razmišlja in kaj je tisto, kar je njej na glavno. Namreč izdelujejo prekrasen sir in predvsem tem kvalitetnem smislu sem razmišljal oziroma smo razmišljali, kako na kakšen način postaviti vse skupaj v prostor in kako organizirati okoli tega mleka, tega sira tudi ljudi v tistem zadružnem smislu. No, če je prej planinarjenje bilo tisto, ki nas je navedlo na nekakšno drugačno pridelavo mleka, pa v Kobaridu zagotovo v planiki ne razmišljajo
o tem na tak način, ampak razmišljajo, kako v tistih njihovih krajih zaslužiti za človeka vredno življenje. Predvsem se mi zdi, da je znotraj tega njihovega kota dobro poskrbljeno predvsem v organizacijskem smislu in da je tradicija tista, ki že dolgo vrsto let pravilno, lahko rečemo, skrbi za tudi organigram vsega, kar se tam dogaja. Ne nazadnje kvalitetno mleko, pa potem ljudje, ki so se organizirali zadružno, pravzaprav razmišljujoč o tem, da morajo stopiti skupaj, če hočejo pridelati dovolj tega svojega sira, recimo tolminca, za vse nas Slovence, da je potem v taki slogi moč in tudi kvalitetna predelava. Skratka, kar veliko je tistega, kar nas je potem iz one strani Bohinjske peljalo sem na to stran Kobariško. In tudi tu nisem mogel drugače. Vaše mleko je vaše tolminsko Kobariško, skratka, z te strani teh naših Alp. Ja, seveda. Mleko, ki pride v mlekarno Planika, je izključno v teh naših brgov in mislim, da ima že v samem karakteru mleka je to začutiti, tako da ja, ponosni smo na to, da lahko mlekarna živi s tem mlekom, ki ga odkupujemo od naših kmetov, lastnikov mlekarne Planika. No, saj tolminca vsak pozna, tu ne gre zgubljati besed, kasneje še o tem, pa vendar mi je tu zanimalo predvsem tisto, pravijo, da zadružni sistem v Sloveniji ne funkcionira, pravijo, da jo španovi še, da ne bom kakšne grde besede rekel, kdo crknil, in da je znotraj tega izjemno težko doseči tiste normative, ki zahtevajo v tem globalnem svetu količine, ki bi pomenile neko tržno priložnost, tržni smisel, skratka neko gospodarsko vrednost. Ma jaz se s tem ne bi strinjala z vami, ker lejte mi kot mlekarna Planika, katere lastnik je kmetijska zadruga Tolmin, se pravi v kmetijsko zadrugo pa je vključenih 209 kmetov, funkcioniramo dobro. Mislim, da je ključno predvsem temu, da zaupamo eden drugemu, da vemo, da je ne samo dobro, ampak včasih tudi malo slabše in tudi takrat gremo eden z drugim naprej. In ja, ključno je to, da delamo pošteno, eden do drugega in mislim, da to je tudi prihodnost tudi tega zadružništva. No, če v teh sirarskih krogih povprašam po komu, ki mu gre verjeti, pravijo, da gospanica je zagotovo tista in še več gre ji tudi zaupati in to se vidi na vsakem koraku. Naj si bojo to tehnologi, naj si bojo to kmetje in največji dokaz je kvaliteten sir Tolminec, ki je lahko naš slovenski ponos. Čezdalje manj je teh možnosti, naj mi ne zamerijo tam v Ljutomeru. Ljubljanskega gaudo smo že zgubili. Pa še kaj več bomo zgubili, če se bomo tako obnašali, takrat, kadar gre za naš slovenski ponos. In tam, v tistem kobariškem delu, v tistem tolminskem predelu, v tistih težkih krajih, se lahko pridela nekaj, kar daje potem na konec, rečemo lahko tudi finančni rezultat znotraj samega kmetijstva. Ja, potem je to zagotovo nekaj, kar si velja pogledati, kar si velja zapomniti. No in kako vi gospodarite, v katerih okvirih, kaj so vaša tradicionalna izhodišča, verjetno mleko, pridelava mleka? A veste kako, mlekarna Planika je locirana v tem področju, ki je bilo že odnekdaj znano kot sirarsko področje. Ljudje so preživeli zato, ker so se naučili siriti, ker so se naučili iz mleka izdelovati odlične sire, maslo, skuto in to je bila edina priložnost v teh hribih, da so lahko ostali tukaj. Tu ni pogojev za poljedelstvo, za sadjarstvo, vinogradništvo, ampak tu lahko redimo le krave, malo više gor pa še kravne, ampak samo ovce in koze. In ja, mislim, da so te naravne danosti dale to, da imamo danes, bom jaz kar rekla, neskromno, enih najboljših sirov, ne samo v Sloveniji, ampak tudi v širšem merilu. Saj je ta naš sir Tolminc, za katerega imamo tudi zaščito na evropskem področju, zaščito porekla, eden res najbolj prepoznanih sirov na našem področju.
Ja, ker sem se kar nekaj sprehajal že med temi vašimi sirarji, ki pridelujejo in predelujejo mleko v sire, bi lahko rekel, da je tradicija predelave mleka v izdelke nekaj, kar je pri vas razumeti absolutno. Torej, verjetno ne samo sir. Ja, mi smo poznani kot sirari, kot sem že prej rekla, ampak poleg sirov, ki jih imamo zdaj že več kot 10 vrst, delamo še kefir, kislo mleko, jogurt, navadni jogurt in ta navadni jogurt izdelujemo iz našega ekološkega mleka, ki ga namolzemo na našem lastnem posestvu v Bovcu. Potem delamo, trgu ponujamo tudi konzumno mleko, ki ni homogenizirano. Tu moram že takoj povedati, da mleko, ki pride v mlekarno Planiko, čim manj obdelamo, zato ga tudi ne homogeniziramo. In poleg tega pa smo zelo poznani po našem maslu, kjer je res prvovrstno pridelano na tradicionalen način z medenim upini. In ja, mislim, da ravno surovina, ki je dobra, ki pride v mlekarno, je pogoj za kvalitetne izdelke, ki jih potem ponujamo našemu potrošniku. In mislim, da je samo kvaliteta tisto in tisto, za katerim govoriš, da delaš, da stojiš za tem, en velik argument, da lahko prepričaš potrošnika, da je to res to in da bo za tisti denar, ki ga bo namenil za nakup naših izdelkov, vedel, kaj bo kupil, da bo kupil kvaliteten proizvod. Ja, ko sem se včasih mlad fantič vozil tukaj, sem poznal firmo Kraš. Mislim, da jo tudi naši gledalci poznajo. A takrat, v tistem času, mislim, da je bila osnova čokolada, če se ne motim, ali pa vsi ti sladki izdelki. Kako je bilo? No, povežite to. Ja, v tem času, ko je tu gospodar Kraš, bom tako rekla, so v glavnem vse mleko predelali v mleko v prahu in Kraš je to mleko uporabljal za proizvodnjo svoje čokolade v Zagrebu. Potem pa z koncem te ljubezni smo pač mogli postaviti nov proizvodni program, zato smo ponovno uredili v mlekarni sirarno in začeli z tem fermentiranim delom in ja, korak po koraku pridobivali oziroma ustvarjali nove proizvode v mlekarni in osvajali slovensko tržišče. In ja, zdaj imamo kar široko paleto naših proizvodov, ocenjujemo, da je tako prav, ker nekdo, ki bo želel imeti poleg našega mleka še maslo, bo lahko posegel tudi po jogurtu ali po še čim drugim. In tako nam je tudi lažje pri sami prodaji, ker ponujemo več izdelkov, ker vemo, da je tako potrošnik, ki kupuje Planiko, lahko kupi skoraj da vse, kar rabi v tem segmentu. Ja, ko sem se takole sprehajal po sami mlekarni, bi lahko rekel, da je vse skupaj malo za časom, pa vendar, ko znotraj te nerjaveče pločevine vidiš tehnološki postopek, pravzaprav vidiš, da je to tisto, kar je najboljši približek tistemu staremu majerstvu, kakorkoli bi ga že imenovali sirarjenje v tistih časih. In da je sama sirarna tudi z ljudmi v nekem smislu povezana, tudi časovno v take terminske zaposlitve, da se mleko obdela takrat, ko mu pride čas. In ko sem opazoval, kako so delali ravno v tistem času maslo, kako so ljudje zaključevali takrat proces, mi smo morali še iz Dolenjske priti sem v to sirarno, v to mlekarno. No in tam mi je bilo v veselje, da je pravzaprav ni potrebno vedno vse novo, ampak da tisto novo zanavljaš z nekim ciljem, da boš iskal kvaliteto, ki je v nekem smislu etnološka ali pa celo že kulturna dobrina nekega naroda. In ta sir iz teh krajev to zagotovo je. Midva pa sva sedaj tukaj v tem vašem malem muzeju, tudi tu pokažete, kako je bilo vse skupaj in pravite, nekaj je posebnega.
Lejte se, ravno zdaj smo v muzeju, ki se imenuje Od planine do planike. To ni kar tako, zato ker se lepo rima, ampak zato, ker je tu ena velika povezanost, ena velika sinergija med tistimi kmeti in mlekarno Planika, ki v jesenskem, zimskem in spomladanskem času, ko krave niso na planini, oddajajo mleko v mlekarno. V poletnem času pa odženejo krave na planino in tam pač predelujejo mleko v sire. In ja, na ta račun, da umaknejo poleti krave v hribe, lahko kosijo površine v dolini, ki jih ni ravno veliko, za krmo za zimo in ja, na ta način je lahko, ocenjuje se stalež v dolini Soče, tudi do 40% večji, kot če ne bi izkoriščali planin, kot če bi bila živina celo leto doma v pasles v okolici vasi, okolici pač tam, kjer so kmetje doma. Tako pa, ko grejo v hribe, se te površine prišpara, če povem po domače, in uporabi za krmo za zimo. Poglejte, še najmanj je tu pomemben sir tolminec. Veliko bolj so pomembni ti ljudje ali pa ta direktorica, ki nam je vse to povedala. In če sedaj ob tem zadnjem delu povedanega niste doumeli in razumeli, da ta mlekarna živi z vsemi temi živinorejci, z vsemi temi planšarji, ki pasejo svojo živino lahko seveda tudi v teh planinah, da imajo ne nazadnje tudi dobršen kos svoje lastne zemlje, kjer pridelujejo tisto najbolj zaščiteno mleko, iz katerega izdelujejo najboljše izdelke. Ja, to vse skupaj bi se lahko dogajalo po vsej Sloveniji. Ampak ali znamo, ali smo vsej približno takšni, kot ste slišali? Ja, in ob koncu lahko rečem, da smo pri mleku zabredli, da je praktično se cena razpolovila. Ampak mi, kmetovalci, mi, živinorejci, razmišljamo o tem, kako na kakšen način izboljšati svoje finančno stanje. In to je lahko samo tako, da mleko predelamo v sir. In to smo počeli. Iskali kvaliteto, iskali organizacijske oblike. In to je eden od vidov izobraževanja. Kakorkoli že hočete, tudi organiziranja kmetijske pridelave.